Sempre tu, tu svoboda. Tak va, ne. Matrika, šem pripad. Cucki že pozdravljajo. Kite si? Tudi vam. Hvala, pauza. Številka ena. Tule. Ti so se pobrati, niti enega cvetu od teh kaktusov. Enostavna pot. Ja, dobro, tle, okoli, ne. To zadi pa pol tista razgledna točka za to skalo hribom, kar bo že to je. Gre za hrib, pol že tegne biti malo zoprn za nazaj hodati. Pot pod noge. Lahko odletiš v trenutku. O, pa tako, kada inač, kar kajera, tako po robu dol. Mislim, kaj že oddelač gledam. Res mi kul za videti, ali? Da si gonen, nisem upal na etapa, kar... Pa bi šel gledaj na zipline. O, bi. Bi. Ja, ne, res bi. Ja, dejansko bi. Ja, pa je. Pa malo prav živo. Super, res bi šel. Jep. Tole je hudo okolje za zipline. O, dve kljele čest bilo lahko napeljan. Sole. A je, višine. Fuh, good question. Nekaj tam zdaj nijem za referenco, ampak ne vem. Po moje DNA, kaj jaz njim, 700, recimo, 700 nadmorske. Misliš, da več? Možda nekaj fuh. Zgleda velika se hitro uspena. Ok, zdaj ena pot je po tej strani. Kaj so ovo, ne znam, če šli? Ok, da, ja. Lagra po tej strani. Zato mislim, da še lažja pot. Kaj sem kot so dune jame. Kaj je še ena zadi. Manjša, ni tako zanimljiva kupna. Te višine daje. Tule, evo, ja. Tule. Naravan bivak. Ali prav tako urejenje, ne? Neke misce. Ali ko ima to? Kavč. Zdaj bo sedeti. Ne, slobu. Evo. Temo se reče klubska mizica. Strop je čisto potemnil, ne? Verjetno tam le neki... Žar. Žar, ja. Zanimivo. Ma, razgled pa tu. Ena. Hvala. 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 Ja, tam je pa razgledna točka. Odkle lahko živdeš. Tole pred nama. Just in case, eh? Backup. Da vedela, kako nazaj prit. Kako so vsak cajt stanil. Daj tam na koncu. Aha, on je kuhno. Kuhno, 10 minut, 5 minut. Veliko časa ni bilo, tako da zdaj, če hoče vajt, mora poskušiti. Jač, bo kriza za nazaj. Tipa da takole potem, te dva sklepce. Ja, nekaj tazga, mislim, stanil se bo tako, ko bo šlo za hrib. To bo malo, ne? Ja, kita. Evo, to je.
malo pa gotovo. Još malo pa kraj. To je ne? Tako so o tele terasce. Mhm, mhm. Kdo sigurno nekdo tam nekaj urejo. Vem. Bohvi. Možda se dajo. Ni toliko strmo. The next time. Ježno je razgledana točka. Alrighty. Tole bo zdaj perfektno, od popravljanja časa bo pošlo nazaj. Tako je, lika se bo začel temniti, oziroma temnilo.